naši novinarski konferenci. Z mano je gospod Miha Skubic, predstavnik civilne inicijative Bogatimo šolstvo, ki združuje vse starše zasebnih šol. Skupaj bomo predstavila predloge seveda Slovenske demokratske stranke glede novele zakona o financiranju, o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja in pa pripombe na novelo zakona, ki ga je pripravila vlada. Zdaj, kot veste, Ustavno sodišče je 4. decembra 2014 v svoji odločbi odločilo, da je prvi stavek drugega odstavka 86. člena zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja nasprotju z ustavo in določilo, da more državni zbor v roku leta dni to protiustavnost v tem zakonu odpraviti, torej, da se financirajo zasebne šole v 100% deležu, torej javno veljavni program, da se v zasebnih šolah prav tako kot javnih šolah financira 100%. Koalicija v državnem zboru je do danes zavrnila kar 3 predloge novele Slovenske demokratske stranke, ki so bili vloženi v proceduro v državni zbor, in sicer prvo novelo je zavrnila 31. marca 2015, potem 18. decembra 2015 in pa po tistem preteku enega leta, ki ga je določilo Ustavno sodišče, je Slovenska demokratska stranka ponovno vložila novelo, ki bi torej izenačila financiranje zasebnih in javnih šol, javno veljavnega programa. Je koalicija ponovno 21. aprila 2016 izglasovala, da je ta novela Slovenske demokratske stranke, novela zakona, neprimerna za nadaljno obravnavo. V letošnjem letu smo v poslanski skupini Slovenske demokratske stranke ponovno vložili novelo, ki sledi odločbi Ustavnega sodišča, in sicer 1. februarja 2017. Vendar pa ga predsednik državnega zbora to novelo še do danes ni uvrstil na dnevni red sej oziroma obravnave. Je pa torej ministrstvo za šolstvo oziroma vlada vložila 16. aprila 2017 v državni zbor svojo novelo zakona, ki bi naj sledila odločbi Ustavnega sodišča. Vendar pa je ministrica sama to novelo državni zbor pospremila z besedami, citiram, ne izenačujemo financiranja javnih in zasebnih šol. Ko smo pregledali samo novelo zakona, ki ga je predlagala vlada, je to več kot jasno. Namreč, še enkrat poudarjam, Ustavno sodišče je sprejelo odločbo, v kateri jasno pove, da je potrebno javno veljavne programe financirati 100% v zasebnih šolah, torej enako kot v javnih šolah. Vendar pa novela zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja, ki jo je predstavila vlada oziroma vložila v proceduro v državni zbor, financira 100% le obvezni del programa javno veljavnega osnovnošolskega programa, dočim razširjeni program pa ostaja v financiranju, torej v območju 85% financiranja. Zdaj za jasnejšo predstavo je zadeva takole. Torej še enkrat, Ustavno sodišče govori o javno veljavnem programu in ne ločuje obveznega programa in pa razširjenega programa. V obvezni program osnovnih šol spadajo obvezni predmeti, izbirni predmeti, razredne ure, dnevi dejavnosti. Dočim v razširjen program, ki pa še vedno v zasebnih šolah ostaja v 85% financiranju, to pa so podaljšanje bivanje, jutranje varstvo, dodatni in dopolnilni program in pa interesne dejavnosti. Torej, novela zakona, ki jo predlaga vlada definitivno ne sledi odločbi Ustavnega sodišča po 100% financiranju javno veljavnega programa. Zdaj, mislim, da bo kolega Miha Skubic potem predstavil še tudi te razlike. Moram reči, da vlada zatem s to predlogo novele tvega nove ustavne presoje, tvega v nadaljevanju tudi to, da se bo v javnih šolah plačevalo, torej da bodo starši, ki imajo otroke v javnih šolah, plačevali razširjen program. Še enkrat, ker če Ustavno sodišče govori o izenačitvi 100% financiranju, potem tukaj razlik ne more biti med obveznim in razširjenim programom. In v nadaljevanju lahko sledijo novele zakona, ki bi pomenile tudi to, da starši v javnih šolah financirajo podaljšanje bivanja, jutranje varstvo, dopolnilni dodatni pouk in tako naprej.
Torej, jaz moram reči, da ta novela zakona, ki jo je vložila vlada, definitivno še enkrat ne sledi presoji ustavnega sodišča, da se zavaja s tem, da se financira 100%, tako da v Slovenski demokratski stranki imamo kar nekaj pripomb na to novelo, ki jo bomo seveda postavili potem tudi v sami obravnavi. Potrebno je pa zavrniti tudi še določene navedbe, ki se pojavljajo v javnosti s strani različnih, zagovornikov javnega šolstva in recimo kot so te, da učitelji zasebnih šol, da so bolje plačani kot v javnih šolah. To definitivno ne drži, kajti učitelji, ki delajo v zasebnih šolah, so enako tretirani kot učitelji v javnih šolah. To pomeni, da so v istih plačilnih razredih, da za njih veljajo enaki zakoni kot za učitelje v javnih šolah. Torej, potem, da imajo zasebne šole, ustvarjajo dobiček, da si dobiček delijo. Osnovne šole, zasebne osnovne šole so organizirane v okviru zavodov in po zakonu zavodih, zavodi nimajo dobička, ne? Torej so neprofitne organizacije. Potem, da so javno veljavni programi v zasebnih šolah osiromašeni, to tudi ne drži, torej, da so v manjšem obsegu kot v javnih šolah, ker če bi torej, javno veljavni programi v zasebnih šolah imeli manjši obseg pouka, ur določenih, potem takšni programi definitivno ne bi prišli skozi sito na Ministrstvo za šolstvo, torej skozi sito strokovnega sveta, ki daje potem, torej, verificira program, torej, da postane javno veljavni. Torej, to so takšni, bom rekla, najbolj očitni nesmisli, ki se govorijo v tem primeru. Da pa zasebno šolstvo ogroža javno šolstvo, je pa po moje tudi pretirano. Namreč, če pogledate statistiko od leta 2010 do leta 2015, je odstotek učencev v vseh osnovnih šolah zraste za 6,6%. Torej, v vseh šolah govorim, v zasebnih in javnih. Dočim, če pa pogledam potem razdelitev, je pa v javnih šolah se ta procent dvignil za 6,3%, v zasebnih pa le za 0,3%. Torej, mislim, da je to dovolj jasen podatek, da je torej ogrožanje javnega šolstva strani zasebnega, bom rekla, pretiran, pa tudi to, da smo leta 2015 imeli 777 osnovnih šol z rednim programom, osnovnošolskim, in od tega je bilo 6 zasebnih. Jaz mislim, da so to dovolj zgovorne besede, torej, oziroma številke, ki govorijo torej, nasproti temu, da zasebno ogroža javno. Pomembno je povedati tudi, da zasebne šole ne oporekajo določilo v zakonu, ki govori, da materialne in pa investicijske stroške nosi šola sama, torej ne gre za financiranje investicij materialnih stroškov, ampak le zgolj za financiranje javno veljavnega programa. In ne glede na to, jaz mislim, kdo je lastnik šole, bi morala torej država to financirati. Menim, da konkurenca v našem šolskem sistemu oziroma prostoru, izobraževalnem prostoru, je dobrodošla. Pomembno bi se bilo pogovarjati o dobrih in pa slabih šolah, definitivno ne o zasebnih in pa javnih, ampak torej gledati na to, da vsaka šola oziroma vsak, ki je vključen v sistem izobraževanja, pripomore k kvalitetnejšemu izobraževanju naših otrok, pa ne glede na to, ali so to v zasebnih ali javnih šolah. Torej tisti, ki so jih polna usta varovanja javnih šol, bi morala poskrbeti za kvalitetnejšo izobraževanje učiteljev, za kvalitetnejši razvoj javnih šol in potem se verjetno ne bi počutili ogrožena od torej, zasebnih šol. Najlepša hvala, zdaj pa besedo še.